Dobar dan in lepo zdrav energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja, sreda 17. julije in dan bo lahkoten in poln optimizma, saj je luna ob 3:25 minut po noči že vstopila v strelca. Bolj boste odprti za nove izkušnje, avanture pa tudi za širjenje obzorij. Povečala se bo vaša želja po svobodi in raziskovanju neznanega. Komunikacija bo sproščena, a s poudarkom na resnici in odkritosti. Dan je primeren za učenje, načrtovanje prihodnosti in povezovanje z drugimi na bolj filozofski ravni. Vrtnarstvo je čas za plod, za kaljenje, sajenje, saditev in nego plodov, ki jih je dobro dodati več v prehrano. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, dvojčki, raki, levi in strelci. Barva dneva je danes roza, ki vam pomaga sprostiti vplive okolja. Hvala za pozornost in lep dan!